Olimpijski festival predstavlja največji športni dogodek za mlade športnike med 15 in 18 letom starosti. Saj za njih to prvo nabiranje izkušenj na tekmah, ki že malce spominjajo na prave olimpijske igre. Pred samim odhodom sem že tradicionalno na Olimpijskem komiteju Slovenije organizirali krajše skupinske priprave in različna izobraževanja. Na Pokljuki so se pripravljali mladi biatlonci in tekači na smučeh. Priprave potekajo dobro, pripravljeni smo v redu, mislim, da bo vse v redu. Priprave z reprezentanco se seveda razlikujejo od običajnih klubskih. Ja, fajn bilo, ker smo se malo z drugimi klubi tudi povezali, pa pogovarjali, pa tako fajn, ker nadiš skup trening, pa veš, da se lahko malo, pač, da se malo primerjaš, pa tako, no, je dobra sfer. Ja, pač drugače je, ker z nekomu drugemu treniraš, ne, drugačna konkurenca. Ker si malo lahko boljši trening narediš, če so boljši, ne, ker v domačem klubu ni lih tak konkurence. Na Zimski olimpijski festival Evropske mladine je letos odpotovalo 37 slovenskih mladih športnikov. Za zaključek pred odhodom je sledila slovesnost s predstavitvijo celotne mladinske reprezentance, seveda oblečene v zdaj že zelo dobro prepoznavne slovenske športne barve. Prvič je vedno najboljša, nas se ti najbolj vtisne spomin, tako da je zelo fajn, da se tudi spoznavamo, da ne bo, ko bomo gor prišli vse prvič, a ne na novo, pa da se bomo en druga bali, tako da meni je to zelo všeč. Sem pa zelo vesela, da smo spoznali še ostale športnike, ker jaz tudi sama prvič tekmujem na nekem takem tekmovanju, kot je EOF, pač, da je povezan z olimpijskimi igrami, v olimpijskem duhu in je nekaj novega za meno. Mlade športnike so pozdravili tudi najvišji predstavniki Olimpijskega komiteja Slovenije, na čelu z novim predsednikom Bogdanom Gabrovcem. To, da pričakujemo, da se vrnejo seveda s čim boljšimi rezultati, je normalno pričakovanje, ni pa to obremenitev. In seveda želimo si, da bodo tudi spoznali ta čar druženja, ker namreč ta velika tekovanja ne pomenijo samo borbo za rezultat, ampak pomenijo predvsem to, da spoznajo svoje vrstnike, da se utrdijo v prepričanju, da so sposobni doseči čim boljše rezultate glede na svoje sposobnosti in da seveda čim bolj dolgo ostane v športu brez poškodb. Da pa bodo imeli slovenski športniki še naprej zagotovljene možnosti kvalitetnih priprav in udeležbe na tekmah pod okriljem olimpijske družine, bodo sedaj pomagali tudi pri Radeče papirju. Radeče papir skozi svojo tradicijo, skoraj 300 leto tradicijo, seveda je ustvaril pomembno blagovno znamko v globalnem pomenu. Sodelovanje z isto blagovno znamko v športu, kot je slovenski šport, olimpijski komite in se nedvomno tudi naši olimpijci, je seveda neka sinergija, ki v bodoči lahko da novi zagon in športu in pa seveda tudi podjetju skozi prepoznavnost, kakor tudi čez rezultate. Ob zvokih znane avstrijske popevke smo našim mladim športnikom tudi mi zaželeli, da na tekmovanjih dvignejo in razširijo svoja športna krila.